Ja banda, mai me klem ngleti kënaqë me skram në mendjen. Tanë zbun govori unë gumitu. Za nami je vseh 8 dvobojev osmine finala Lige prvakov, v katerih smo videli kar velik presenečen. Verjetno največjega pa smo videli že prejšnji teden, ko je Ajax izločil aktualne trikratne prvake Real Madrid. Tole za Real Madrid res niso najbolj idealni časi. Potem, ko so proti Barceloni izgubili tako v pokalu kot v La Ligi, so bili zdaj še izločeni iz Lige prvakov in v bistvu v roku enega tedna izgubili boj za vse tri lovorike. In kdo bi si mislil, da bo klub, ki mu bo po več kot treh letih ratel izločiti Real Madrid, Ajax. In to že v osmini finala. Mislim, vse sem govoril že pred začetkom, da je Ajax res dobra ekipa, ampak da so pa tako dobri, pa tudi nisem vedel. So res povezana, mlada in simpatična ekipa in vse to tudi moraš biti, če hočeš Real na Bernabeu premagati 4-1. Tadić je tisto tekmo odigral res fantastično. Za kot ena zanimivost, La Ekip, časnik, deluje že 70 let in je Tadić postal na tisti tekmi šele 9. igralec, ko so mu oni podelili čisto 10 za njegovo predstavo, dal je gol in pa 2 asistenci. In res so igrali zelo, zelo prepričljivo, zelo odločno in poskrbeli za presenečenje, ker mislim, da za vse razen Real fene zelo pozitivno. Edina pozitivna stvar v tem porazu za navijače Real Madrida pa je, da se je na njihovo klop zato spet vrnil Zinedine Zidane in videli bomo, če mu bo spet uspel z te ekipe narediti to, kar mu je prej uspelo v 3 letih. Pa če grem na drugi par osmine finale, Tottenham proti Borussii, govoril sem, da se mi zdi, da bo to najbolj izenačen par, pa je bil na koncu še celo najmanj izenačen skor. Tottenham je res na obeh tekmah naredil to, kar je rabil. Brez večjih težav je ugnal Borussijo z Dortmunda, ki ni bila tista Borussija skupinskega dela pa začetka sezone. Tottenham torej čist zasluženo gre naprej, ampak vsem pa mislim, da ni ekipa, ki bi se v žrebu za četrtfinale ostale ekipe prav ne vem koliko izogibale. Dejansko najbolj izenačen par pa je bil potem Porto-Roma. Tok so bile ekipi izenačeni, da sta celo rabile igrati podaljške, ker so pa v Ligi prvako zaradi tistega totalno neumnega pravila gostujočega zadetka, ki bi ga mogel že zdavne ukiniti, res redki. Vsem pa je šlo za dvoboj dveh dost nekakovostnih ekip, bolj je šlo za to, kdo bo tist dan manj slab. Vsem pa sta na koncu res nespametna poteza Florencije in Pavar omogočila Portu, da je prišel do dost zasluženega napredovanja. Še en dvoboj, ki pa je bil verjetno še najbolj kontroverzen in ki ga je spet odločil VAR, pa je bil PSG Manchester United, ki je bil pa tudi že četrti dvoboj od vseh 4 do zdaj, ki sem jih napovedal narobe. What are you? An idiot sandwich. Manchester United je prvo tekmo zgubil z 0-2. Imeli so več igralcev poškodovanih, kot zdravih. In za njih so igrali, čak moram prav prebrati te priimke. McTomney, Dalot, Chong in Greenwood. Pa še vsem so napredvali. In igralci PSG so si čist sami krivi, da so izpadli, ker so v bistvu premagali sami sebe in si dal praktično 3 avtogole. Prvi gol so si čist sami zakuhali z nesporazumom oziroma neumnostjo obrambi, ko so ne vem kaj so tam sploh delali. Drugi gol je zakrivil Buffon, penzioner Buffon, kot mu jaz govorim, ker bi po mojem mnenju mogel on nehati svojo kariero vsaj že 2 leti nazaj. Tret gol, penal zaradi igre z roko Kimpembeja. Ne vem, zakaj je bilo tam, sploh treba mu igrati z roko, ni bilo nobene nevarnosti, čist malo je bilo še do konca. In res, to je bila še ena totalna bedarija. Vem, da ni igral z roko za nalož, verjetno vsaj, ampak Skomina je seveda pogledal VAR posnetek, videl je, da ga je zadelal roko in dal penal in PSG si je povsem sam kriv za tale izpad iz Lige prvakov, kjer si takšnih napak ne smeš prvoščati. In lahko samo čestitamo Manchester Unitedu, ko odkar njihov trener ni več Mourinho, je to povsem druga ekipa. In če sem vse 4 pare prejšnji teden Lige prvakov napovedal narobe, sem pa za ta teden vse 4 napovedal prav, pa če začnemo verjetno z najbolj zanimivmu Juventus Atletico. Kle sem pa prepričan, da mnogi moje mnenje ne bo všeč, ampak vsem moram najprej povedati tole. Atletico je na drugi tekmi naredil zelo pogosto in najhujšo napako, kar jo je lahko. Zaprl se je v obrambo in igral na rezultat. Tega si proti ekipi, kot je Juventus, ne smeš prvoščati, ker boš kaznovan. In so tudi bili. Prepričan sem, da če bi igrali tako kot na prvi tekmi, ko so dominirali proti Juventusu, bi čakali na svojega nasprotnika v četrtfinalu. Tako so pa doma. Juventus pa je na drugi tekmi naredil v bistvu vse prav. Ampak, in tukaj je zmer ta njihov ampak.
Tako kot na čist vsaki tekmi, kadar to potrebujejo, so spet dobili sodnikovo pomoč. Tako na prvi kot na drugi tekmi. Če dam na primer primer. Prvi gol Ronalda je bil identičen tistmu, ko so ga na prvi tekmi razveljavili Morati, ko se je s komovcem naslonil na Kilinija, ta pa je padel tako, kot samo on zna. Enako se je Ronaldo naslonil s komovcem na hrbet branilca, ampak njegov gol ni bil razveljavljen. Ne govorim, da bi mogel biti, jaz pravim, da Morati definitivno ne bi smel biti. In prav ta razlika je na koncu odločila, kdo napreduje. Poleg penala, ki ga je Juventus dobil za prekršek nad Bernardeskijem, ki ga jaz, ki sem že 10-krat pogledal počasen posnetek, še kar ne vidim. Še kar ne vidim, kdaj se Korea sploh dotakne Bernardeskija, vsakič pa vidim, kako Bernardeski sam se brcne v nogo in pade, sodnik pa niti pomisel ne, da bi pogledal VAR in da penal Juventusu. Ampak jaz še kar ustrajam, da Juventus v Ligi prvakov preprosto ne zna zmagovati. Mislim, imajo toliko naslovov kot Nottingham Forest, pa deleč največ porazov v finalu v zgodovini. Vsem pa, če bo Cristiano Ronaldo tako naprej igral in če bodo imeli toliko pomoči sodnikov, kot so jih imeli na teh dveh tekmah in pa na čisto vsakem, pa res, čisto vsaki tekmi serije A, pol jih bo res, res težko ustaviti. Ampak vsem verjamem, da eni ekipi to lahko uspe. Veliko manj izenačena in zanimiva torkova tekma pa je bila med Cityjem in Schalkejem. Na prvi tekmi je bilo sicer zelo izenačen, Schalke je vmes še celo vodil, Manchester City na koncu vseeno uspel obrniti rezultat na 3-2. Na drugi tekmi pa je City preprosto pošolal Schalke, naučil jih je, kako se igra nogomet in zmagal 7-0 in s tem dokazal, da gre za eno najboljših ekip v Evropi, ampak je še vseeno v Ligi prvakov v njih ne verjamem. In zdaj sem prišel že do zadnjih dveh dvobojev, ki sta se odegrala včeraj, pa začnimo najprej pri Liverpool-Bayern. To je bil par, ki ga je bilo men pred začetkom osmine finala še najtežje napovedati, ampak sem ga vsem prav napovedal, ker sem rekel, da bo napredvo tudi moj glavni favorit za naslov Liverpool. Pa še vedno ustrajam pri tej napovedi, čeprav skos malo manj verjamem v to, ampak bom še vedno do konca ustrajal pri tem, da bo Liverpool prvak. Vsem pa mi je predvsem včerajšnja tekma pomagala priti do treh zaključkov. Prvi, da je Virgil van Dijk trenutno verjetno najboljši štoper na svetu, takoj ko je on zraven, nasprotniki ne zadanijo, takoj ko ga ni Liverpool prejme gol, na drugi strani tudi doseže veliko število golov z glavo in trenutno je on meni najboljši štoper na svetu. Drugi zaključek, da Manuel Neuer ni več to, kar je bil, včeraj je za prvi gol bil totalno on kriv, to je bil tudi v bistvu začetek konca za Bayern včeraj in samo on ve, zakaj mi je bilo tam treba iti ven z gola. Tretji zaključek pa je, da sem prepričan, da nobena ekipa v četrtfinalu noče nastopati proti Liverpoolu, ker je to res strupena ekipa. Še zadnji četrtfinalist pa je Barcelona, ki je včeraj kar dosti lahkoto premagala Lyon. Na prvi tekmi so se Francozi dobro upirali, ampak včeraj je Barcelona na krilih Messija dokazala, da je med tema dvema ekipama res ogromna razlika v kakovosti. V bistvu so na konc zadevali, kadar so hoteli. In Barcelona je s svojimi predstavami do zdaj mi dala vedeti, da je vsaj v top 3 najboljših ekipah na svetu. Jaz sem bil torej v svoji napovedi parov osmine finala samo polovično uspešen, kar res ni dober, priznam, ampak res je bilo veliko presenečen, veliko zanimivega dogajanja, tako kot zmer v Ligi prvakov in ko mi čakam, da vidim, kakšni bodo pari četrt finala, takrat lahko tudi pričakujete moje nove napoved. Vi pa tcajt lajkite tale video, če vam je bil všeč, spodaj komentirajte, kje se z mano strinjate in kje ne. Zapomnite se, da nobeno mnenje ni napačno, jele drugačno in adio!